naš sejem CART je v bistvu nastal iz ene čist CART en dogodivščine, iz enega malega piknika v Celjskem parku. Tam se je rodila ideja, da ko bo tale piknik zrasel, da bo postal sejem. In nastal je prvi sejem unikatnih izdelkov v Celju. Zdaj je približno malo več kot eno leto, že kar ta sejem prirejamo. Sejem je vsako tretjo soboto v mesecu, na isti lokaciji, pri knjižnici. Ljudje so se že malo navadili, edina težava je malo po zimi, zaradi vremenskih razmer. Zato tudi mogoče v tej priložnosti apeliramo še na koga, ki bi imel kak ustrezen prostor v Celju, ki je mogoče v središču, da bi lahko v toplejših mesecih tudi ta sejem živel, oziroma v hladnih mesecih ta sejem živel. Bolj bi škoda, zato ker tudi mi smo veseli, da lahko izdelke pokažemo, opazili smo pa tudi, da so mimoidoči, obiskovalci sejmov zelo navdušeni nad samo idejo, da se unikatni in ročno izdelani izdelki prodajajo na tak način. Ja, cena je vedno problem, postaviti ceno, da bo realna. Vsak ustvarjalec sam ve, kakšno ceno si bo zastavil, noter je všteti material, všteti čas in ne nazadnje je všteti tudi davek, ki nam ga država vzame. In te davki so dokaj visoki in potem je mogoče za vsaka obiskovalca oziroma potencijalnega kupca včasih cena tudi previsoka, zato ker se ne predstavlja, koliko časa dejansko porabi tisti umetnik, ustvarjalec, izdelovalec za te svoj izdelek. In je težko. Sejem CART sploh danes ima izredno pestro ponudbo, ker imamo obiskovalce oziroma izdelovalce tudi iz sosednje Hrvaške, ki so nam izdelovalke so nam prišle pokazati nekaj čisto drugačnega, kar pri nas še nismo imeli. Največ je nakita, tako se mi zdi tudi na drugih sejmih, drugače pa se mi kot organizatorji trudimo, da si izdelki niso podobni. In tudi pri tem ustrajamo, podelamo izbor, da se izdelki ne bi ponavljali, da bi materiali bili drugačni in da bi bila ta izvirnost in unikatnost res kot neko ozadje imena CART. Sejem kot tak skrbi za promocijo samih slovenskih ustvarjalcev, umetnikov. Glede na to, da smo majhni, nam je zelo veselje, če se nam pridružijo še iz sosednjih držav, ne smemo biti tako, ne smemo osko gledati in skrbeti samo za slovenske ustvarjalce. Vsi smo v istem košu. Bi pa zelo bili veseli, da bi se ta sejem promoviral tudi malo širše v Celju, da bi samo mestno jedro malo bolj živelo in zato tudi ustrajamo na tem prostoru, da se ga ne bi pozabilo, da ne bi ljudje samo hodili v knjižnico pa kofetkali, ampak da bi prišli tudi z namenom, da se malo napasejo, da si izberejo kak izdelek, da v končni fazi, da poklepetajo z nami, mogoče spoznajo samo ozadje cele zgodbe. Ja, mi smo vedno zadovoljni, vedno moraš gledati pozitivno na vse, ne glede na to, prodaš, ne prodaš, pomembno je, da se pokažeš, pomembno je, da pokažeš energijo, da začutiš z drugimi energijo in to je to. Naslednji sejem bo oktobra, tretjo soboto v mesecu, tudi novembra, če nam bo vreme tako dopuščalo, za naprej pa v plati meseci pa bomo videli, kako bo.